Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. Na naši televiziji pogosto obravnavamo tudi teme iz vojnega pa povojnega dogajanja. Tako bo tudi v tej oddaji, v našem studiu namreč gostimo avtorja te zanimive knjige, gospoda Marka Štrovsa. Dobrodošli v našem studiu. Preden bova kakšno besedo rekla o tej knjigi, vi ste na nek način naš rojak, ne, Zasavec iz Trbovelj doma. Otroška leta ste preživljali v Trboveljah, ne? Ja, pravzaprav sem iz Čeč, od Svetega Marka. To je na prelazu iz Hrastnika v Trbovlje. Tu sem upravil vse šole do gimnazije, potem pa šel v Ljubljano in tam ostal. V Ljubljani. Se radi vračate v te zasavske konce? Tako je, da kakšnih bližnjih sorodnikov tu ni več. Več smo se vsi razgubili po svetu. Sem pa včas bil gor. Prejšnja rodbina je bila pa na kmetiji, ki je Štrovsovi, ki je še zdaj. Samo ob konce vojne je tudi kmetija šla, tako kot druge stvari. In zdaj mislim, da precej so pozidali gor na tiste kmetije, zdaj cele vasi stojijo. Zemljo so prodali tiste, ki so jo dobili po ceni na mesto naše rodbine. In je kmetija pač šla. 500 let prej obstajala ta država, po to državo jo pa ni zdržala. Jo pa ni zdržala, ne. No, vi ste že po vojni otrok, ne, leta 1950. Ste se rodili. Pa, ko ste se doma pogovarjali o času druge svetovne vojne, je nanesla kakšna beseda na to drugo svetovno vojno, na dogajanje o drugi svetovni vojni? Ja, vsi so, mislim, vsi tudi doma včasih so govorili o tem, kako je 14 dni vsak večer mitraljez pel na starem Hrastniku. Tere so govorili, da so tam 7000 Srbov postrelili. To je bilo že po vojni. To je bilo po, no, ko sem bil jaz otrok, se tega spomnil, ko so mi to razlagali starejši. Tudi iz kakih pogovorov na prikošnji, pa kdaj drugič, so se razgovorili nekateri ljudje, ki so bili tam udeleženi, kako je bilo. Prav spomnil se nekega Šinterjevega Frančka, ki je bil malo prezadet. Rekli bi, da je, če že ne idiot, se imbecil, ki je razlagal, kako je streljal in kako se je smejal, ko je ustrelil, pa kar padla. Tako se mu je hecno zdelo. Kaže, da so take pepčke tudi uporabili za rabeljski posel. Kako pa ste bi to sprejemali kot otrok? Pa kako sta, recimo, starša to? Starša mi konkretno o tem niste govorila. Ker videlo se je takrat, da je bil v ljudeh nek strah. Tako da konkretno o tem niso govorili. Tudi sam jaz mislim, da so tam blizu naša hiša, blizu ceste, kjer smo živeli, so neka grobišča, vendar nikoli ni nihče povedal, kaj se tam dogajalo. So stavljene križ, tak, kar iz golih dramov izpostavljen. Vendar nič ni povedal, zakaj je tam šlo. Govorili so, da so ležali kupi trupelj ob cestah, vendar nikjer nikoli ni nihče pokazal, točno kje to bilo, pa kdo pa je bil kriv tiste njihove smrti. Ko pa ste tako slišali, na košni, koga je pa tega gospoda, morilca na nek način rablja, ste kaj več spraševali? Ali ste kar vedeli, da je bolj biti tiho? Prav zanimivo je, ko se zdaj spomnil, da je vsakdo vedel, da so nespodobi drezati v te zadeve. In tudi otrok je vedel, da ni zdravo spraševati preveč. Se pa spomnil, da je tam možaka razlagal, kako ga je pretreslo, da je v gozdu, kjer je ubil nekoga, našel rože.
in ga je bilo strah, da ima nekega bližnjega in da bo prišel nad njega kdaj. Bali so se ti, ki so bili udeleženi pri teh pobojih. Samo zanimivo, da to so bili prav ljudje, kakršni so iz soseščine. Ravno to je najhujše v takih vojnih zadevah, da ljudje, ki veljajo za dobre ljudi, za uslužne, za prijazne ljudi, takrat, kadar dobijo od neko licenco, neko koncesijo za ubijanje, podivjajo. In tudi pred 10 leti smo to videli na Hrvaškem in v Bosni, kakšne grozne zločini so se dogajali in zakrivili se jih ljudje, ki bi jih lahko imel za svoje sosede. Tako da, hudo je v vojni, da normalni ljudje podivjajo in so bolj nevarni od tistih, ki jih ponavadi v norišnice zapirajo. Zanimivo, ne? Mnogi so rabili, ne, tisti, ki so morili v tistem obdobju po drugi svetovni vojni, dobro, nekateri tudi že prej, da so težko živeli s tem. Vem, imam nekaj sorodnikov v Hrastniku, veliko samomorov je bilo, pa so vedeli, zakaj je bil kakšen samomor storjen, ta je bil pa tam zraven, ne. Ja, to poznam, tudi sam se spomnim. Se je verjetno javljala vest. Ravno z te košnje, z teh poletnih druženj pri košnji se spomnim nekega iz Bobna doma možakarja, ki je bil izrazito majhen, pa zelo kot čokat. In za njega so govorili, da je, ki je bil star 15-16 let, je bil takrat zraven pri teh pobijanih in da je bil od Starem Hrastniku, da je bil znan po tem, da je ljudim, ki so jim roke vezali na hrbtu, tiste vezi bolj pritrdil s nekim velikim žebljem, ki ga je imel. In po tistem žeblju so ga vsi poznali. Ker je, ko so mu že telefonska žica, so ljudem zvezali roka na hrbet in potem je ono taknil v vozu žebl in ga privil. Tako da roka ne bi bila več uporabna, tudi če bi ljudje preživeli. Vendar tisti se je obesil. Se je obesil. Breme, zločine. Vprašanje, kaj je? Verjetno je slabo spal. Ampak žal, ne, nekateri, mnogi, kar dobro spijo, ne? Ali pa so vsa ta leta dobro spali. Ja, to je pa druga stvar. Mogoče zelo zanimiv naslov, Neme priče, ne? Jaz sem si to razlagal tako, naslov te knjige. Neme priče, množični poboji nasprotnikov komunizma 1941-46. Jaz sem si to nekako tako razlagal. Neme priče, vsi tisti, ki so se znašli v rudnikih, v breznih, v tankovskih rovih ali kjerkoli, v kakšni grapi. Pa neme priče, vsi tisti, ki so žive priče, ampak niso nikoli pričali, ne? Nikoli povedali, ne? Ja, to je pa neki mehanizem totalitarne države, ki ga so ga iznašli že verjetno v zgodovini, najbolj ga je pa razvil Stalin pa Hitler, ki pravi, da in zato je Stalin imel tiste hude poboje v času med obema vojnama, ker strah in pa izkoreninjenje je za državo zelo udobna rešitev. Ker vsi tisti, ki so jih po vojni tu pri nas likvidirali, nimajo svoj družin, nimajo svojih otrok. In zaradi tega tudi njihovi potomci ne morejo zagovarjati pač ideje, ki so jih oni zagovarjali. Ravno zaradi tega je tašna politika, genocidna politika, tako sprevržena, in jo mora mednarodna skupnost z nekimi ukrepi preprečiti. Vidimo zdaj tudi na Bližnjem vzhodu ta ISIS, ki strašne stvari povzroča, cele mesi, vendar so ta ISIS so amateri proti temu, kar so naši to napravili. Ker leta 45, pred 70 leti, se je na tem majhnem slovenskem prostoru dogodil takšen zločin, da so pobili več kot 100 tisoč ljudi.
v dobrih dveh mesecih. Več kot 100,000 ljudi. In ISIS je s tistimi pomori. To je recimo, objavljen. Ja. Nekako zemljevid, kje vse so bili, recimo. Ja, tu v Sloveniji so takrat pred letom 45 na sestankih politbiroja in vrha komunistične partije Jugoslavije se nekako odločili, da bodo vse tiste nasprotnike, ki so služili v oboroženih enotah, ki so nasprotovali partizanom, enostavno likvidirali. Ti sestanki so bili prav v Ljubljani, ker od 26. maja, se prav ravno zdaj 70 let, od takrat, ko je Tito prišel v Ljubljano, pa do 2. junija je bil Tito v Sloveniji. In v tem času so in z njim so bili tudi jugoslovanski vodje Knoja, jugoslovanskega in Ozne. In tu v Sloveniji, v Ljubljani, so se pač dogovorili za to dokončno rešitev vprašanja opozicije komunistom. In tudi zanimivo je, da na Teharjah, kjer so postavili spomenik, ki naj bi simboliziral, ki naj bi bil postavljen v čast tam pobitim ljudem, so tiste spomenike oblikovali kot simbol omega. To je zadnja črka v grški abecedi in ta omega ne je pomenila končno rešitev, ki Hitler ni uspel napraviti. To je pač in edin ta ogromen simbol, ta spomenik končne rešitvi je tam postavljen brez vsakega napisa, brez vsakega opisa, ki bi povedal, kaj se tam zares dogajalo. Ker je pa še bolj sprevrženo tu, kjer so se dogajali zločini, ne, to se je potem prekrilo odpad odlagališče. Pravijo, da so to izrazito umazano tehnologijo titanovega oksida, ki so jo uvedli v cinkarni, pripeljali v tašno veliko mesto. Prav zaradi tega, ker ima ta proizvodnja zelo veliko odpada. In ta odpad s tem odpadom so potem prekrili vso pokrajino okrog nekdanjega teharskega taborišča. Ravno za tem spomenikom, ki ste ga prepokazali, je ogromen jez, in za tistem jezem pa nekaj milijonov ton teh odplak iz cinkarne, ki so strpene in bodo verjetno še desetletja kazile zdravje, pogrožile zdravje Celjanom. Vendar takrat so skušali predvsem dokončno uničiti vsako sled za svojimi zločini in za ljudmi, ki so jih tam iztrebili. Še dan danes, ne, toliko let po osamosvojitvi ali pa toliko let, 70 let po teh zločinih, se sliši med že tretja, četrta generacija, sej, to so posamezni primeri, se opravičuje, so bili že nekaj krivi, da jih je bilo potrebno pobiti. Tito je še vedno neka ikona kot spoštovanega svetovnega voditelja. Ne? On ni nič vedel. Naši povojni ali pa vojni revolucionari, takrat nismo rekli samo osvoboditelji, ampak so bili tudi revolucionari. Ne? Niso nič krivi. Tako da se človek včasih vpraša, sami ljudje so se verjetno pometali v brezna. Ne? Sami so se zvezali, sami so se pobili. Kako, no, zakaj tako? Mislim, da je ta, so ti dogodki ob koncu vojne nekoliko skazili narodov značaj. Ta strah je povzročil ta popoln molk. Gre pa za tole, da takrat, ko je prišel Tito v Ljubljano, in že nekaj tednov poprej je namenil slovenski narodnoosvobodilni vojski zelo neprijetno nalogo.
gre za to, da v Slovenijo so po 7. maju 1945 pridrle vse štiri jugoslovanske armade. To je bila regularna, redna armada, ki je bila priznana, mednarodno pravno priznana, ker takrat je že veljal sporazum Šubašič-Tito, po katerem je kralj priznal Tito vojsko kot redno jugoslovansko vojsko, ob izdatne pomoči Churchilla, ki je imel svoje račune, ki se pa niso potem uresničili. In ta armada, jugoslovanska redna armada, ki je prišla v Slovenijo, je imela neko pomankljivost. Vse tiste obijavske enote, to so pa posebne enote KNOJ-a, Korpusa narodne obrambe, so pustile doma. V Srbiji, Črne gore, Makedoniji, Vojvodine, pač od tam, od kjer so prišle. Ker so imeli tam dovolj dela. In se je znašla ta armada v Sloveniji brez teh obijavskih enot. Takrat je pa padla odločitev, da bodo vse tiste ujetnike likvidirali. To je pa okrog 100 tisoč ljudi. In takrat je Tito enostavno prerasporedil vso slovensko partizansko vojsko v KNOJ. V prvo divizijo KNOJ-a, v katero so šle tri brigade, ki so se najprej imenovali brigade VDV, potem so se imenovali brigade KNOJ in so imeli vsega skupaj okrog 2000 ljudi. In zraven so dali pa še več kot 10 000 ljudi iz divizij in redne partizanske vojske in iz odredov in terencev, ki so se znašli na celem slovenskem območju. Tako da vsi slovenski partizani razen 14. divizije in 31. divizije so bili razporejeni v KNOJ. V divizijo in pa v tri samostojne brigade, to so bile Cankarjeva, Gubčeva in Ljubljanska. In ta KNOJ je potem opravil ogromen posel v zvezi z likvidacijo te množice. In tisto, kar je takrat bivši predsednik borcev, Stanovnik, dejal, ko se je odkrila huda jama, ja, vse to so pa ubijali Črnogorci, pa drugi, ne? Ja, s Črnogorci je tako, da Črnogorci so neko doživeli v Sloveniji strašno tragedijo, ker ne moramo se predstavljati, to je prav svetopisemski prizor bil, da se je množic, da se je v oktobra 1944 v Črni gori oblikovala neka ogromna kolona 16 tisoč ljudi. Skupaj, ki so šli z vozovi, celo 500 volov so zraven gnali, so se odpravili ven iz Črne gore, ki so je takrat partizani zasedli. Vodilo je kompletno politično vodstvo, crkveno vodstvo, z Vladikom, Joankijem, z Vukmanovičem, to je brat Otempa, ki je bil visok crkveni dostojanstvenik. In vsa tista karavana se je že v oktobru 1944 odpravila v begunstvo, stran od komunizma, ki je takrat že prevladal v Črni gori. Niso mogli takrat v Srbijo, ki je bila ravno tako, ker je takrat že tudi bila osvobojena, ker so Rusi predrli in zasedli Beograd in potem predrli gor preko Vojvodine. In potem zato so morali na Hrvaško, ki je bila pa sovražna četnikom. In so se potem po Hrvaški več mesecev preganjali z ustaši, utrpeli precej izgub, precej ljudi je obupalo in se vrnilo nazaj v Črno goro, precej se je drugi priključilo zraven. Tako da 7. maja šele so prišli do Zagreba. In takrat 7. maja se je pa začel splošno umik hrvatskega naroda proti Avstriji. Ogromna množica, okrog 700 tisoč ljudi, vojska in civilistov, se je takrat umaknuli iz Zagreba proti Sloveniji in naprej proti Avstriji. In so se znašli v tej množici. In potem so prišli v Slovenijo. V Sloveniji so jih pa, šli so pa od Brežic
po Savsko dolini proti Zidanem mostu in, in že pri Radečah jih je dohitela tretja armada in tam je bil, v kateri so bile tudi črnogorske enote. In te črnogorske enote so potem zadolžili, da so oblikovale svoje ubijalske čete, ki so jih dali pod komando OZNI, ne redne vojske. In ta ubijalska četa Črnogorcev je potem pobijala najprej pri Radečah, kjer so okrog 300 teh črnogorskih beguncev zaprli v neko zaklonišče v bregu nad Radečami in vhod razstrelili in se jih pustili umreti v tistem zaklonišču. Tiste zaklonišče, vem, kje je, tudi je evidentirano kot grobišče, vendar v naravi ne vidimo ničesar, ker je vse prekrilo grmovje in vhod bi moral precej kopati, da bi do tja prišli. Potem drug velik pomor se je pa potem dogajal v tej dolini od Zidanega mosta proti Celju in pri Rimskih Toplicah so partizani odvojili skupino okrog 2000 Črnogorcev iz te kolone, ker večina kolone je šla že naprej proti Celju. Zadnji del, okrog 2000 ljudi, so pa tam zajeli partizani in so odgnali gor na dol proti Hrastniku. In tista ubijalska četa tretje armade s Črnogorcev je potem pri Namarnem večinoma pobila te ljudi. Potem so šli, potem je preostanek te kolone črnogorske šel mimo Celja in v Celju so bili že po okrog 9. maja. Takrat je bila pa že cela ta Savinjska dolina in vse poti proti Dravogradu zagnetena z množico drugih beguncev. Ker lahko se predstavljamo, kakšna strašna gneča je to bila na tih ozkih makadamskih cestah, ki so vodile od Celja proti Dravogradu, če se tam znašlo več kot pol milijona beguncev, civilistov z oprežnimi vozovi, vojakov, s tanki, z tovornjaki in ljudje na motorjih, na biciklih, ne več pa peš. In vse tisto se je zagozdilo na teh cestah proti Dravogradu, zato so Črnogorci šli po drugi poti proti Vranskemu in tam je en del Črnogorcev šel gor proti Šoštanju, pri Šentrupertu. So šli gor proti Šoštanju in proti Črni. Večja skupina, okrog 2000 ljudi, je šla pa naprej skozi Vransko in proti Kamniku. In v Kamniku jih je zajela 15. slovenska brigada. Vendar so potem poklicali spet tisto ubijalsko četo Črnogorcev, ki pa teh 2000 še nekaj Črnogorca potem pobila v dolini Kamniške Bistrice. Uradu bi pa morali biti to vojni ujetniki? Prav zapraviti vojni, to so bili večino civilisti. Civilisti. Nekaj je bilo pa tudi vojako med njimi. Jaz mislim, da je del te kolone pri Preboldu se odpravil obupov in se odpravil nazaj in da so šli preko Podmeje proti Trbovljam in tiste so potem končali tudi na Hrastniku. Tako da nas neko splošno pravilo je, da naj bi vsako narodnost pobijali vojaki tiste narodnosti. Zato so v Kočevski rok pred Brezna v tistem času do 2. junija, ko so pobijali Hrvate in Srbe, namestili neko ubijalsko četo iz 11. brigade, ki je vodil ta slavni
Dubajič. In pa Milka, in Milka Planinc je bila tam komisarka. To so iz te, ravno tako, tudi iz te 11. brigade, ki je bila čisto spodobna in pravzaprav zelo dobro oborožena in dobro, dobro izvežbana bojna enota, so izločili v Kranjo posebno bojevsko četo, ki je štelo okrog 60 ljudi. In v tej je bil ta Dubajič in Milka Planinc. In ta ubijavska četa je potem pobijala Hrvate in Srbe najprej pri Ljubljanski, pri Podotiku, v Ljubljani, v Brezarjevem Breznu, potem so šli pa na Kočevsko in so tam Dubajič pravi, da 30 tisoč ljudi pobili. Jaz mislim, da malo manj, samo ogromno pa vseeno. Prebrali smo tudi o krutosti, ne, Milke Planinc. Ne. Zdaj je to dokazano? Pišejo ljudje to in ono. Zdaj, kako se je dogajalo, v resnici nihče ne ve. Nihče ne ve. Zdaj je, lahko se pa samo predstavljamo po analogiji. Če gledamo te filme o, o zločinih ISIS-a, zdaj v Siriji, potem lahko se predstavljam, da so verjetno tisti, ki so takrat bili v teh specializiranih enotah, počeli še huje. Po drugi strani je pa spet tako, da te ubijavske čete so imele ogromen posel pred sabo in pravzaprav niso imele časa na ostajanje. Samo, samo ni življenje. Je pa tako ta poboj v Kočevskem, na Kočevskem je pač organiziran bil tako, da so ujetnika, ki so jih vračali preko po železnici iz Avstrije, pripeljali do Šentvič, do Šentvida. Nekdanje kasarne, zdaj Škofjevi zavodi. Ja, zdaj Škofjevi zavodi. In v tem so jih pa, v tem se jih pa, tam blizu teče železnica. In potem se je železnica peljala tja do, do Rakovnika. Tam so morali stopiti, ker bi most podrt in so jih gnali peš do postaje blizu strelišča ljubljanskega. Od tam so pa potem vozili v, v Kočevje. Vendar je pri teh transportu imel problem, ker Kočevska proga je bila sicer še vzdrževana, ker so domobranci branili to Kočevsko progo skozi celo vojno, do konca. Vendar ni bilo vagonov zadosti. Tako da vsega skupaj so imeli tam okrog 60 vagonov in samo dve lokomotive, in, ki so komaj, komaj vlekle to kompozicijo do Ljubljana, do Kočevja, in pot, ki bi normalno trajala do 2 ur, se je zavlekla v, na 5-6 ur, tako da so, da so lahko napravljena da največ 2 poti. Tako da, ko so pa v Kočevje pripeljali vse te ujetnike, so jih potem pa s kamioni zvozili gor do Brezen. Tako da to je bila logistična... Tam pa zvezali, ne? Ja, tam so pa, to je bil pa, vse sem sam narisal, kako je to izgledalo. Nekje, ja. Ker pri teh Breznih so pa uporabljali metode, ki so se jih naučili pri Rusih. Se pravi, da so, da so vojake, vojaka so slekli in vzeli... Tako, na primer, ne? Ja, ja. Vse ujetnike, ja, ujetnike so slekli in vzeli vse možnosti za, za identifikacijo, jim zvezali roke na hrbtu in potem so jih gnali do Brezna, ki je in tam ponovadi streli metilnik likvidirali. Ali pa, z, ali pa pri kakšnih tankovskih jarkih se pa postavljajo vrsto. V glavnem je tako, da, da nekaj enot so dali iz jugoslovanskih enot redne armade in, in predvsem tam, kjer so pobijali ljudi tuje narodnosti. Se pravi, v Mariboru so, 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 vključili, so vključili vojaka iz krajiške brigade, iz Majeviške, iz Majeviške 6. brigade. To so bili ljudi, in ta, ta sovraštvo takrat se je vleklo do
do 90-ih let, ko smo imeli v Bosni spet vojno med istimi skupinami, med tistimi, ki so bili na Majevici in tistimi, ki so bili v Tuzli in Dolini. Kaj pa huda jama, kot sem prej dejal, ne, da je takrat Stanovnik dejal, to niso Slovenci morili, ne? V hudi jami so pa sigurno Slovenci. So bili pa sigurno Slovenci. No, to pa huda jama je pa pravzaprav bilo tako domače morišče teh knojevcev oziroma bivših VDV-jevcev, ki so vladovali za Savje. Tako da tu v hudi jami pa so bili, je pa domače delo. Domače delo. Kaj pa Hrastnik? Hrastnik, ravno tako. Ravno tako. V Hrastniku, edino, kar sem prej povedal, na Marnem so Črnogorce pobijali tisti Črnogorci iz posebne enote. Potem so bili nekaj časa nastanjeni še na Dolu, še potem, še nekaj mesecev po koncu vojne ljudje so govorili od njih. Drugače pa so tu okrog Celja večino tega posla likvidatorskega opravili domačini in žal med njimi je bilo zelo veliko zasavcev, ker tu je bil predvsem, to je bila predvsem tretja brigada Knoja, in v tej tretji brigadi prvi bataljon, ki je bil večinoma zasavskega porekla. Ti so vladovali teharsko taborišče in pa iz teharsko taborišče so potem vozili ujetnike na morišče blizu. Blizu teharskega morišča so bila morišča v hudi jami, potem v še hujše je verjetno v Pečovniku. To je rudnik, ki je nad železarno Štore, za gradom celjskim. Tam je bil nek manjši rudnik z jaškom, kjer so menda tudi množico ljudi postrelili. Ali pa žive zmetali v tiste jašek. Vendar ta jašek so zelo uspešno zakamuflirali, tako da pravzaprav zdaj, če tam okrog hodiš, ne moreš dobiti, ne misel, nekomu ne more priti, da je tam rudnik bil včasih, ker je vse pokrito z nekim grmovjem pa z šavjem. Potem so nekatere so pa iz teharskega taborišče vozil celo dol do Brežic, kjer je bil čez polje ogromen tankovski jarek izkopan, ki so ga Nemci v začetku leta 45 tam dali izkopati, ker so računali, da bo to zunanja meja Rajha, da bodo to pač branili do konca. In ta tankovski jarek je tekel od Save pa gor preko železnice tja proti Kozjanskemu. In v tisti jarek so prepeljali po pričanih najmanj 900 ljudi iz Tehari. Pa še nekaj se mogoče sliši vsa ta leta, ne? Ko se govori o teh, zdaj, ko se govori o teh zločinih, ne? Pa po vojnih pobojih, ne? Da tega pač niso delali partizani, ne? No, že prej sem rekel, da niso li partizani. To je tisto, ker partizan kot pojem je nek splošen, generalen pojem, ki pa pokriva celo vrsto posameznih skupin, ker partizani so bili borci v brigadah, potem so bili terenci, potem so bili VDV-jevci, pa Vosovci, pa Oznovci, pa Knojevci, cela vrsta posameznih skupin, ki jih generalno pokrijemo z izrazom partizan. Sami so se pa drugače imenovali. In tisto, kar sem prej povedal, da je Tito napravil slovenskim partizanom, je treba poudariti, da večino slovenskih partizanov so razporedili v te obojavske enote Knoja. Večino. To je bilo okrog... In to ni bilo nebom, ne? Ja, ni bilo nebom, seveda ne. Tudi v Sloveniji je bilo zelo hodobit partizan v začetku leta 45, ker takrat se je... Prej je bilo na slovenskem ozemlju zelo malo nemškega vojaštva.
Zelo malo. To, ker so Nemci so to imeli trdo zaledje in so obvladovali celo področje samo z policijo, žandarji. Večino obrambe pred partizani so pa nosili domačini. Na Štajerskem Vermani, ki jih je bilo več kot domobrancev, dosti več, na Dolenjskem pa domobranci. Na Dolenjskem, Gorenjskem, Primorskem pa domobranci. Ravno o Vermanih se dosti premalo govori, ker Štajersko, tudi te kraje, so varnostno pokrivali predvsem domačini, ki so bili nekaj takega, kot smo bili mi, še teritorialna obramba. Se pravi, ljudje so živeli doma, samo so imeli razpored, da so morali vsake toliko časa se obleči v uniformo in stražiti. Iti na neko mesto, kjer so dobili orožje in potem so stražili v patrolah. In to je vsakega doletelo pač par dni na mesec. Imeli so pa Vermani tudi stalne mobilne enote, ki so šle vse do bataljonov, pravzaprav do regimenta. In recimo 14. divizijo so preganjali po Kozjanskem in tu gor proti Pohorju in Koroški, večinoma Vermani. Tudi v letu 43, takrat, ko so Italijani izpraznili Dolenjsko in potem so z Italijani zasedli celo področje, partizani so potem ponovno postavili pod nemško oblast, predvsem Štajerski Vermani. Tako da to samo ob koncu vojne so pa Nemci pustili te Vermane doma. In ob koncu vojne so večinoma šli v partizane. Zato ni bilo to takih pobojev, Vermano niso tako trdo držali v leto 45, kot so držali domobranci. No, vse, vi v tej knjigi veliko pišete tudi v vseh vojskah, ki so bile v času druge svetovne vojne, enotah, vojaških enotah na področju Slovenije. Od četnikov, plavogradistov, belogradistov, partizanov. Tu, če stvari gledamo popolno objektivno, z nekega, tako kot če bi nekako ocenjevali stanje v kakšni drugi državi, kjer zdaj divja kakšnakoli vojna, recimo Sirija. V Siriji imamo podoben primer. V Siriji imajo skupnega sovražnika, to je Sadat, dve oborožene enote nekih demokratičnih sil in pa ISIS. In ISIS, ki je bolj krvoločen in bolj zavzet, se je pravzaprav usmeril bolj na zoper te svoje konkurente v boju zoper Sadata, kot da bi se pravzaper z njim proti njemu bojeval. Tu na območju Jugoslavije smo imeli pa takrat v letu 41 tudi ta primer, da vlada stare Jugoslavije je še obstajala, bila je begunstvo. In tako da okupatorji so imeli to so neko faktično oblast. Niso imeli pa, ljudje pa niso, so bili pa še vedno, bi morali pa še vedno biti lojalni jugoslovanski oblasti, ki je bila izvoljena na rednih volitvah, ki so bili mislili od 38 in pa kralju. In takrat, takoj po začetku okupacije, so se že organizirale neke oborožene enote, ki so bile lojalne kralju in ne bi nekako pripravile teren za končno obračun z okupatorjem takrat, ko bi imeli neko realno možnost za zmago. To so bili takrat četniki, ne? Ja, to so bili, no, četniki je bolj izraz, ki je bolj podzmrljivka, kot pa oni so rekli, da so jugoslovanska vojska v domovini ali pa kraljeva vojska v domovini.
In to so bili legalna vojska, ki se je tudi Angleži in Američani priznavali. In nekaj časa so delovali tudi, celo s partizani skupaj, ne? Ja, s partizani so delovali v Srbiji zelo malo časa, ker do sporov, do hudih sporov je prišlo ob tistih tragedijah v Kragujevcu in Kraljevo. Takrat Nemci so javno objavili, da bodo za vsakega ubitega Nemca ubili 100 in ranega 50. In četniki so pazili, da ne bi te represali povzročili in zato se niso v naseljenih, niso v naseljenih krajih streljali. So se tega držali. So se tega držali. Partizani so pa v Kragujevcu pač ubili 10 vojakov in ranili 20 in zato so tam napravili Nemce strašen masaker v Kraljevo na podoben način. Že na začetku se je pokazal pa hud spor med Titom in pa Mihajlovićem, ker Mihajlovićem je zagovarjal kontinuiteto legalne kraljeve oblasti. Se pravi, jugoslovanska vojska v domovini se je predstavljala kot oborožena sila legalno izvoljene vlade in oblasti in so pač spoštovali vse tisto ureditev, kakor je bila že po prejšnji veljavni jugoslovanski ustavi določena. Tito je pa že takrat napravil državni udar. Državni udar po tem tehničnem, pravnem smislu, ker ni priznaval že na začetku na kraljevo oblasti in je postavljal svojo lastno oblast. Od tega, kar je v Sloveniji potem se imenovalo Osvobodilna fronta, pa SNOS, pa vse do vlade Vajdoščine. Vse to je bila pravzaprav neka formalna organizacija, ki je nasprotovala takrat veljavni ustavni ureditvi. In Churchill in zahodni zavezniki so v začetku vojne vse do leta 43 podpirali predvsem jugoslovansko vojsko v domovini. Potem vendar se je že takrat kazal zelo močan vpliv teh sil v angleški obveščevalni službi, ki je bil naklonjen Rusiji. In ravno ta angleška obveščevalna služba, ki je bila popolnoma presreljena z ruskimi vohuni, je ustvarila lažno sliko o stanju v Jugoslaviji in to lažno sliko je Churchill kupil. Torej tudi koliko borb Jo, vse to od tega, da so razlagali, Don je razlagal pis, bil je tam nek po imenu Klugman odgovoren za dešifriranje nemških sporočil danih s tisto slavno ultro. In dešifriral je pa na tak način, da se je sam zmišljal neke štorije o strašnem strahu nemških enot pred partizani in pa o sodelovanju med Nemci in četniki oziroma jugoslovansko vojsko. In vse to so pač lansirali v angleško javno mnenje preko BBC-ja in pa tudi v tiste, ki so odločali o strategiji angleške vojske. In tako da že ob koncu leta 1943 se je odnos zahodnih zaveznikov približal odnosu, kakršnega je imela Sovjetska zveza že prej do razmer v Jugoslaviji. In so skupaj z Sovjetsko zvezo se odločili podpirati Titovo vojsko. Churchill je pa hotel tudi formalno to urediti. Zaradi tega so pritiskali Angleže na kralja, da je imenoval
Šubašiča, ki naj bi se dogovoril z Titom za neko sodelovanje. In sicer je bilo domenjeno tako, sej črče se predstavljati na taš način, da bo kralj kot legitim predstavnik jugoslovanskih oblasti priznal Tito vojsko kot svojo oboroženo silo. Tito pa kralja kot suverena. Vendar se je potem stvar, tako kot običajno, izneverila in Tito je tudi tiste sporazume s Šubašičem nekako tako formuliral, da je izgledalo, kot da je kralj sam odstopil. Z velikim besedjem, tako kot običajno, ker to pa vsakdo, ki je malo starejši, ve, pozna ta stil komunističen. Veliko napisanega, težko razumljivega, zapletene stavke, strašno komplicirano, vse navedeno, ravno za tega, da lahko oni potem dejanja čisto po svoje izvedejo iz tistega, kar so ljudje popolnoma drugače pričakovali. In potem so bile tudi povojni volitve, ne, ta črna. Povojni so bile volitve, pa vse skupaj, tako da se to pravzaprav ni bilo samo značilnost prevzema revolucionarne oblasti v Jugoslaviji, to so v celi vzhodnji Evropi počeli. Samo v Jugoslaviji je bila stvar najbolj prefrigano napravljena, ker v drugih vzhodnoevropskih državah so bili Rusi prisiljeni, da so odprto posegli v politično igro. In oni postavili partije na oblast. V Jugoslaviji je pa vsa stvar izgledala, kot da so se ljudje sami odločili. Ljudje so se pa sami odločili zaradi tega, ker je bil splošen vides po vsem tem terorju, ki so ga ljudje prenesli, takšen, da tisti, ki so bili proti, so molčali, ali pa jih več ni bilo. Zanimiva je bila tudi, če sva govorila prej o četnikih oziroma o jugoslovanski vojski, ne, doma. Dobro, četniki so bili tudi v Sloveniji, ne, ampak so se potem, veliko se jih je priključilo k partizanom. Ne. Domobranska vojska. Ne. Ker veliko teh borb je bilo tudi med domobranci pa med partizani, pa niso bili prav zelo uspešni partizani, ne? Ja, stvar je takšna, da... Kako je bilo da, s tem? Ko bistven zasuk v vojni na Slovenskem je bil sredi leta 1943, ko so Italijani zamenjali stran v boju. Tako kot običajno počnejo vsake vojni. In takrat so se najprej tajno, potem pa tudi uradno dogovorili za to, da bodo zamenjali stran in da bodo prestopili k zahodnim zaveznikom. In takrat so v Sloveniji pustili partizanom orožje. In sicer samo ena divizija, to je partizani, italijanska vojska na Dolenjskem, v Novem mestu, to je bila Soška divizija, je pustila vso oborožitev partizanom. Ljubljanski gambara, to je v drugi diviziji, kot je teorija del Alpi, se je pa predal Nemcem in tudi njim oborožitev pustil. Vendar so partizani s tisto oborožitvijo, ki je bilo zadosti za okrog 30 tisoč ljudi, se tako ukrepili, da so postali sorazmerno močna sila na Dolenjskem. In svoje enote so občasno pošiljali tudi na Štajersko stran, ker recimo 14. divizijo, pa še prej je drugo grupo odredov. Nemci so imeli takrat hudo vojno situacijo. Imeli so rusko fronto, kjer je bilo zelo hudo, in morali so, in pa odprla se imeno fronto v Italiji. In zaradi tega so imeli v Sloveniji izredno malo vojaštva.
Imeli so neke vojske, pač, ki je varovala te glavne prometnice, železnico in pa Ljubljano in pa Štajerska mesta. Vse druge bilo pa prazno. In na deželi takrat so se pripadniki bivših vaških straž znašli pred strašnim vprašanjem, ali prestopiti k Nemcem ali prestopiti k partizanom. Ker niso se pa čutili še takrat tako močno, da bi lahko sami se partizanski premoči uprli. Posebej zaradi tega, ker to niso bile vaške straže, niso bile organizirane kot neka redna vojska, ampak to so bile nekaj takega kot gasilci. Vsake vasi so pač fantje nabrali neke orožje skupaj in po noče so se zaprli v najbolj utrjeno hišo v vasi, in da bi se lahko tam obranili pred kakšnim napadom. Po dnevi so pa hodili v patrole okrog po travnikih, da so lahko ljudje divo obdelovali po polja. Vendar takrat so pa znašli pod hudim udarom partizanov, ki so skoncentrirali takrat na Dolenjskem vse svoje sile in so udarili po teh vaških stražah, ki niso vedeli, kaj bi. In zaprli so se v grad Turjak, okrog 1500 ljudi, neke vojske, predvsej tudi civilistov, in tam v tem gradu Turjak so se med seboj skregali. Eni so se hoteli z komunisti dogovoriti za skupen nastop proti Nemcem in zato so ostali v gradu, drugi so pa rekli, da z njimi pač ne bodo mogli sporozumo doseči in so šli iz gradu proti Ljubljani v podnemško okrilje. Okrog 800 je odšlo, okrog 700 je ostalo v gradu. Tisti, ki so ostali v gradu, so potem so tudi zelo malo opirali partizanom. Pravzaprav ni nobenega podatka, da bi kak partizan padel pri obleganju Turjaka. In so se po sorazmerno hitro po nekaj topniških strelih predali. In da so potem žalostno usodo doživeli. Je pa ta turjaška zgodba med ljudmi napravila jasno diferenciacijo na tiste, ki so bili na strani partizanov, in na tiste, ki so videli, da to nikamor ne pelje. In ta diferenciacija se je pokazala v tem, da so takrat po Turjaku ustanovili slovensko domobranstvo, ki pa ne bi bilo redna vojska, se pravi, ne bi bila formirana, kot so vojaške enote formirane, mobilna, z mobilnimi enotami, ki so dobro oborožene, dobro izvežbane in se lahko oprejo. In tako, da so močnejše od katerekoli sile, ki se znajde na njihovem ozemlju. In res so domobranci postali sorazmerno močna enota, to je okolo 13.500 ljudi, ki so bili razporejeni v 116 čet. In te čete so od tega okrog polovica teh čet je bilo kot posadka v posameznih mestih in vaseh na Dolenjskem. Druga polovica je bila pa organizirana v udarne bataljone. In tako da v tem času, ko se je vse to oblikovalo, to so prav jeseni 43, so bili partizani na Dolenjske še v premoči in so uspeli takrat uničiti posadko v dol pri Cerkniškem jezeru, kjer je padel Balantič. In pa posadko v Laščah, v velikih Laščah. Potem je bilo pa več ali manj konc. V letu 1944 so pa domobranci obvladovali na Dolenjskem vse te glavne poti. In sicer to pot od Ljubljane do Brežic, sedanjo Dolenjsko razvezalo, potem železnico od Ljubljane proti Postojni
in pa cesto od Ljubljane in železnico od Ljubljane do Kočevja. In pa tu Štajerske, pa itak pod kontrolo nemškega orožništva in Wehrmannov. Tako da partizane se lepo skozi celo leto 1944 z vsemi temi divizijami več ali manj odrinjeni v vasi zunaj teh glavnih prometnic in pa v Belo krajino, ki so jo domobrance opustili zaradi odarjenosti. Dobro, da se je tudi to, še malce ta del pojasnil, kako je bilo. Veliko krat, ko govorimo o povojnih pobojih, lahko slišimo, se povojni so pobijali vsi, ne? So tudi Francozi pobijali, so tudi druge države, domače izdajalce pobijali. Ali bo res tako? Delač od tega. V Franciji... Največkrat se omenja Francija. V Franciji so so od leta 1944, ko so premagali ko so začeli zganjati Nemce ven in pa do konca vojne zaprli zaradi sodelovanja z Nemci okrog 2000 ljudi. Vendar od tega se jih okrog 700 obsodili na smrt, vendar so jih dejansko smrtili okrog 500 samo. Jaz samo moramo računati, da Francija je Francija, Slovenija pa Slovenija. Francija je le najmanj 20-krat večja od Slovenije. So bili izdani takrat mališki listi? Pa jasno, to je popolnoma, to je Francija pač bila urejena država. Sicer so tudi v Franciji se za redno vojsko pojavljale tolpe, ki so se kitile z nekimi imeni, kot da so neki osvoboditelji in tisti so res predvsej ljudi likvidirali. Vendar tudi tiste tolpe je redna francoska policija in vojska hitro zatrla, tako da je bilo vseh žrtev nekih povračil okrog manj kot 2000 v Franciji, ki je bilo dosti. Zanimivo je, da recimo na Norveškem, kjer je bil kvizling, pojem nekega sodelovanja, nedovoljenega sodelovanja z Nemci, so vsega skup okrog 20 ljudi zaradi sodelovanja z Nemci usmrtili. Tudi v drugih državah je bilo to malo. Govori se veliko o tem, da kako grdo so Američani delili z nemškimi ujetniki v Brenu, ob koncu vojne. No, to stanovnik dosti ga treče. To govorijo, ja. Samo tam je bilo pravzaprav tako, da so razmerno majhne vojaške enote, angleška ali pa ameriška vojska, so se znašle pred strašno logističnim problemom, da se četje se je cela divizija predala. Kako dobiti hrano, ne? Kako dobiti hrano za to množico, kam jih dati. Zaradi tega so res v začetku bili ti nemški ujetniki prepuščeni sami sebi na nekih poljanah, kjer tudi je slabo zastraženi. In tam je marsikdo med njimi, ki je bil že prej ranjen v poljan, umrl. Tako da je bilo tam, takrat ni bilo prijetno verjetno v tistih množicah ujetnikov tam čakati kak teden, da so oni le organizirali celo logistiko, jih odpustili domov ali pa spravili pod neko redno oskrbo. In vendar nekega sistematičnega pobijanja pa tam ni bilo. No in če se to primerja z Jugoslavijo, Slovenijo? Z Jugoslavijo, Slovenijo. Kjer se verjetno ni razmišljalo, kaj bodo ujetniki jedli, ne? Ne, seveda ne, tu je. Ravno pri tem nekaj lahko razumemo neko obotavljanje generala Lera, ki je vodil ogromno množico vojsko, okrog 300 tisoč ljudi. Po njegovo povestu so spadale tudi hrvaške divizije, ki so se umikale preko Slovenije, ki se je znašel po 8. maju, ko je prišel ukaz nemške komande o kapitulaciji pred strašno vprašanje, komu se sploh predati. Ker tako ogromno vojsko
ne moreš pustiti nekemu fantiču, 20 let staremu, ki je ves raztrgan in pride tja, pa reče, da je osvoboditelj, pa komandant. In zato je verjetno tam tis v Topolščici, kjer ne bi se predal Dolničarju, stvar tekla predvsej drugače, kot je povedano. Ker drugače se tudi ne moramo razložiti, kako da je potem general enostavno odšel iz Topolščice v Avstrijo, kjer so ga Angleži zajeli. Tako da tam tudi tam je bilo ogromno nemškega vojaštva, ki je še imelo oborožitev in tega se pa pripela Dolničar, ki ima teda dobi 20 let. Sicer je bil postavljen pa visok, vendar se ga najbolj Šler ni ustrašil, tako da bi se kar predal. Je pa res, da je po Topolščici izdal general Ler ukaz vsem podrejenim enotam, da morajo takoj vse oborožene akcije prenehati, lahko pa se branijo. In potem so tam, potem so skušali iti do najbližjih enot rednih armad, mislili so priti do Angležev in večina te armade je tudi prišla, mislim, da je samo 104. divizija je ostala pri Pliberku in se je potem Angleži vrnili. Drugi so se pa že prej umaknili od te kolone, ki je bila pri Topolščici. Vendar so pa ogromno nemške vojske so pa zajeli v okolici Celja. Vsi tisti, ki so bili zadaj. Nemška vojska, ki je bila pa takrat zajeta v Jugoslaviji, to pravijo, da je od 180 do 230 tisoč ljudi, je bila pa nekaj tako, kot zdaj NATO-va vojska. To so bile čisto internacionalne brigade. Med njimi je bilo Nemcev, po narodnosti je bilo manj kot polovica. Drugo so bile večinoma ljudje iz teh okupiranih držav, Italijano je bilo predvsej tudi zraven. In potem zato se tudi ta osoda nemških ujetnikov je bila predvsej odvisna od narodnosti. Ker v nemški Hrvate, ki so bili v nemški vojski, pa banatske Nemce, druga, ki so bili predvojno jugoslovanski državljani, naj bi so praviloma likvidirali osvoboditelji. Praviloma. Nemce po narodnosti se pa bolj manj pustili. No, in če greva po koncu daje še čisto na eno temo. V tej knjigi Nemi priče ste vi zapisali, seveda, mi da smo že pri začetku povedala, da kaj veliko nismo vedeli o tem. Vi ste nekaj slišali, jaz še to ne, mogoče tam 87, ko sem prvič kaj prebral o Golem otoku. Aha, tudi to je bilo pri nas. O kakšnih povojnih pobojih v šoli niso govorili. Doma se o tem v ožjem sorostu ni pogovarjalo. Torej, nekako nismo vedeli. Ampak nekateri so pa vedeli in so na ta množična grobišča prišli prižgati kdaj kakšno svečko, ampak to je bilo kar precej nevarno, ker policisti, milica takrat, je pa vedela, očitno vedela, kje so ta množična grobišča, ker so tam ljudi legitimirali. Zdaj si pa jaz vprašanje postavljam, če so vedeli to, Roman Lelak je dejal, da je bil še, mislim, da 89. čez noč zadržan, ker se je sukal okrog Hude jame. Torej, se ne bi smel še takrat tam sukati. Kako, da so čez noč pozabili, kje so ta grobišča? Ja. Takoj od leta 45 naprej, ko je padla neka splošna direktiva, ki velja več in manj še zdaj, da se grobišč žrtev komunizma ne sme urejati.
Takrat je bila stvar celo aktivno postavljena. To je Zoran Polič kot minister v Sloveniji je napisal neko odredbo, da je treba vsa grobišča okupacijskih vojsk in pa domačih izdajalcev, kot je rekel, zravnati zemljo in uničiti. Policija je imela že takrat sezname vse te grobišče. Tudi imeli so hud problem, zaradi tega, ker ta ogromna grobišča v Tankovskih jarkih, pri Mariboru, po Meslinski dolini, dol pri Brežicah, okrog Celja, so bila malomarno zasuta. Trupla so se začela spreminjati. Ljudje v okolici so se pritoževali zaradi smradu. In potem so organizirali kipe, ki so z vozovi, z lopatami šle tja zasipati te velike grobove. Kraška, Brezna so skušali prikriti na tak način, da so obod minirali, da bi se skale zrušile in pokrile trupla, ki so noter. Druga Brezna so odpadke metali. In zanimivo je, da na Krasu, če je neko Kraško Brezno polno smeti, je tam sigurno grobišče. Zaradi tega, ker ljudje so bili že takrat toliko osveščeni, da so vedeli, da se ne spodobi odpadko metati v Brezno, ker se s tem vodo pokvarijo. Ni pa to veljalo za tiste Brezne, ker so bile žrtve. Policija je tudi manjša grobišča imela v svojih evidencah posod. Vidimo pa to na primeru Ilirske Bistrice. Ker smo v Ilirski Bistrici, zgleda, da je bil šef milice toliko nepazljiv, da ni uničil. To je to področje. Ker je bil šef milice takrat tako nepazljiv, da ni uničil seznama grobišč, ki je na svojem področju. Zato je tam okrog 120 grobišč na majhnem področju okrog Ilirske Bistrice. Drugi je verjetno grobišče več, vendar nismo našli evidence. Tudi pri teh nasplošno velja, da je zdaj v Sloveniji 600 evidentiranih prikritih grobišč. Preko 600. Vendar, ni rečeno, da so vsa ta evidentirana grobišča tudi dejansko grobišča, ker to imamo samo neke indice, ki kažejo, da bi tam neke govorice, da je na nekem mestu pokopanih toliko in toliko ljudi, ki so bili takrat pobiti. Vendar, nimamo nobenega dokumenta, da je tam res grobišče, in lahko ugotovimo, je to res ali ne, samo z sondiranjem, z skopom nekih jam, ki pokaže, da so tam okostja, niso. To so pa spet težave, ne? To so pa spet težave. In ki so bile za... In ravno tu, tudi pri tem, se kaže, da je v policiji tist občutek konspiracije tega področja še ni poniknil. Policija še vedno strašno pazi pri vsakem sondiranju, da ne bi odprli preveč prevelikega dela tega grobišča in bi s tem povzročili nemir med ljudmi. Zaradi tega dovoljujejo izkop teh sond največ v velikosti kvadratnega metra v kvadratu, ali pa, da bagel lahko potegne žlico 2,5 metra široko. To se lahko samo sklepa, če se... Samo do kosti se sme priti, potem pa takoj pustiti in samo takrat naprej samo ugibati, kaj je tam, kaj vse je na tem grobu. To še vedno velja in zato je bilo za vse te varuhe, te omerte, po mafijsko ali pa konspiracijo, po partizansko, je bila katastrofa. Huda jama. Ker v hude jami pa niso mogli omejiti pogleda samo na kvadratni meter,
Kribirov in v rovu smo opazili ta prizor, kakršen je bil iz Auschwitza ali pa iz drugih nemških taborišč ob koncu vojne. Jaz sem to videl, jaz sem bil 3. marca, sem bil noter. To je to, če se namotim, ne? To smo začeli. To na začetku, ta prizor. To, ja. Ta prizor. Ta prizor je, in ta prizor je res bil katastrofalen. Ampak ne, takrat se je cela Slovenija zgražala, ne. Hudo je bilo takrat to boleča rana. Potem se pa kar ustavili. Tu so še vedno trupla neodkrita. Ve se, ugiba se, da jih je verjetno še okrog 3-4 tisoč. Ja, v Jaško je tako, da tam v Hudi jami, v Barbenem rovu, sta dve grobišči. Ena je skupina 460 trupel, ki je na teh fotografijah, ki so splošno znane. Drugo, večje grobišče z okrog 3000 trupli je pa v Jašku, ki teče levo od rova poševno v globino 45 metrov. Se je postavilo, ne? Tam se je pa odkopalo se samo 5 metrov tega Jaška, trupel iz 5 metrov. Tam so našli še okrog 300 trupel v 5 metrih, do tlavi pa še 45. Še 40. Tako da, in potem se je vse skupaj postavilo. Zdaj je, rov je zdaj zaprt, zaklenjen. Tista trupla, ki so bila prej v rovo na tleh, so pospravili v zabojčke za krompir in izložili na police v zaprtem delu jame, ki mu reče kostnica. Tako da je vse skupaj pravzaprav slabše, kot je bilo poprej, ker poprej, če drugega ne, je bilo vse stanje ohranjeno, zaradi tega, ker je ta Oznovc, ki je bil odgovoren za pokop, potem v funkciji direktorja rudnika, ukazal rov hermetično zaprt 100-metrskim zamaškom iz gline, iz zidov in tako naprej. In zato je bilo tam zadi, je bila taka atmosfera, da se lahko trupla ostala praktično ohranjena, mumificirana, ohranjena. Zdaj pa razpade. Zdaj pa razpade. Večja, dosti večja grobišča, kot je to v Barbari, so tu gor na Starem Hrastniku. Potem za nek prekop je pa dosti laže v grobišči, ki so v tankovskih jarkih. Ampak tam se pa potem ustavi, ne? Ja, ker sam sem videl, takrat, ko sem bil vodja službe za vojno grobišče. In nekoliko sem tudi provociral, ker sem mi tako vedel, da, mislim, tam sem se slabo počutil, ker sem videl, da pravzaprav vedel sem, kaj bi bilo treba napraviti, pa nisem smel. Zatega sem se že sprijaznil s tem, da prej je sleba tista moja služba konc. In takrat sem tudi razlagal kolegom, da bi morali pri Mostecu, kjer je grobišče v okrog 200 metrih, 4 metra širokega tankovskega jarka, odkriti večje področje naenkrat, odkopati. In bi potem tam videli kup okosti, ki vse za trikrat presega, ne za trikrat, za desetkrat presega tisto, kar smo videli v Hudi jami. Vendar mi tega pač ni bilo, ker smo hitro odstavili. Preden bi sploh lahko ta odkop napravili. In to toliko časa, odkar smo v demokraciji? Kaže, da pri nas se je uspelo to osamosvojitev leta 1991 nekako prešpricati, bi rekel, po domače. Zaradi tega, ker takrat se je ta demokratizacija, ki so jo izvedle vse nekdane komunistične države v Srednji Evropi, pri nas prekrila z osamosvojitvijo od Jugoslavije. In s tem, ker smo se od Jugoslavije uspešno
ločili, smo pozabili na neko resno demokratizacijo politike, ki pri nas obstaja. In zaradi tega so vsi tisti vzvodi gospodarske, politične, finančne moči, ki so se poprej v prejšnjem režimu že vzpostavili, ostali praktično nespremenjeni še naprej. In tisti se sami reproducirajo in pravzaprav je ta del oblasti, ki gre skozi volitve, izjemno mečken del tega celega aparata oblasti. Ker tistih nekaj bogih poslancev, ki gredo skozi volitve, je glas vpijočega v puščavi, ker jih vsa ta državni aparat, pravosodni aparat, finančni aparat sploh ne posluša, pa se jim smeji, če govorijo nekaj, kar jim ni všeč. In ostanejo takšne in podobne knjige, kjer se lahko prebere. Neke razlike je, ne? Neke razlike v tem, da zdaj se sploh sme to izdat, sme se o tem govoriti. Ljudje imajo pač demokratično pravico, da se o tem mislijo, pa kar jim pač na pamet pade. Da se kakšno komisijo pa tudi ukinejo, ne? Ja, ta službo so ukinili, komisija je pa nekaj, kar je na kožo pisano Cerarju. Če nečesa nočeš napraviti, potem ustanovi komisijo, javno objaviš, da ta komisija problem rešuje. Denarja ji recimo ne daš, sredstva ne daš. Pa da samo toliko, da imajo oni za svoje plače, ne pa za delo. In stvar lepo se da prevedriti še nekaj let, kot da bodo še zadnjimi tistimi, ki so bili osebno udeleženi v teh zadevah, šli pred neko drugo sodišče. Gospod Marko Štrovs, hvala, da ste bili naš gost. Veliko stvari ste povedali, mnogo bi še lahko, knjigo si lahko kupijo kje. Ja, mislim, da zdaj že v knjigarnah. Knjige v knjigarnah tudi, ne? Večje knjigarne že je. In pa na novih obzorjih se da direktno naročiti. Tako da zanimivo, poučno in še kje zavihajte rokave, ne? No, jaz upam, da bo mogoče spodbudilo koga, da bo tudi sam začel raziskovati. Ker ravno zdaj imamo problem, zaradi tega, ker tista prva generacija, ki je leto 90 z nekim velikim entuziazmom šla v odkrivanje grobišč, je več ali manj zdaj že prestara in se s tem več ne ukvarja. Ni pa naslednikov. In tisti križi, tiste znamenje, ki se tudi postavili po gozdovih, so zdaj že v zelo klavrem stanju. In nikoga, da bi jih nadomestil. Še enkrat hvala. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.